Hvala lepa, harmonikar. Bravo. Veseli me, da smo se danes zbrali pred spomeniku največjemu slovenskemu pesniku Francetu Prešernu, ki pa nikakor ni bil samo pesnik, bil je tudi pravnik. In kot pravnik je želel spremembe tudi v takratni slovenski družbi. Pri tem so ga načrtno ovirali. Zato vidim v tem še dodatno simboliko. Imam pripravljen en govor za današnji trenutek tukaj. Malo ga bom bral, pa malo govoril, tako, ker se ga nisem naučil na pamet. Enostavno nisem imel časa, včeraj sem ga pisal. Tako da bom se potrudil čim hitreje narediti to, kar je treba in čim bolj kakovostno. Naslov tega mojega govora je Stop cenzuri, vsi na državno-zborske volitve 2018. Zakaj bom pa pojasnil v tem govoru? Gibanje Zjedinjena Slovenija, katerega člani ste danes, vsaj del teh članov tukaj zbrani, je bilo ustanovljeno leta 2014. Vendar so ga slovenski narekovajo mediji vse do jeseni lanskega leta, ko sem kot kandidat za predsednika Republike Slovenije kandidiral, so ga načrtno cenzurirali. Kdor je spremljal to predsedniško kampanjo predvolilno, se lahko na lastne oči prepričal, da v Sloveniji nimamo svobodnih, poštenih in pravičnih volitev. Zjedinjena Slovenija in sam kot njen uradni kandidat za predsednika države takrat sva bila vidno cenzurirana celo na televizijskih soočenjih, kaj šele v drugih medijih. Vsa čast nekaterim zelo redkim izjemam. Na ključ je, da smo danes zbrani na državni praznik, slovenski kulturni praznik oziroma Prešernov dan, prav pred Prešernovim spomenikom pri Tromostovju v Ljubljani. Franci Prešern namreč ni bil, kot sem že prej povedal, le izjemen pesnik, marveč je bil tudi pravnik in odvetnik. Za časa njegovega življenja so ga takratni politikanti in organi pregona nenehno ovirali, zlasti v njegovi advokaturi, pri čemer so ga načrtno izsiljevali in seveda tudi cenzurirali. Vse to početje takratne oblasti je vplivalo tudi na njegovo zdravje in posledično na njegovo... Mora stati, konce mora biti neleže. Njegovo prerano smrt. Na ključ je, da imamo Slovenci danes za državno himno sedmo kitico njegove cenzurirane, še enkrat, cenzurirane zdravljice. Na mesto njegove izvirne zdravice, brez ljoja. In ta njegova zdravica, ki jo je napisal ob novini leta 1844, je imela 9 kitic. Ponavljam, 9 kitic. Ne pa 8, kot se še danes napačno učimo v naših šolah. Vsi mi smo se to učili napačno. In še danes se to učijo napačno tudi moji otroci, tudi vaši otroci, vaši vnuki. To je sramota. Zato bom tukaj pred tem spomenikom povedal zamolčano kitico, necenzurirane Prešernove zdravice, njegovega avtorskega dela, ki se glasi Ljubezni sladke spone, naj vežejo vas na naš rod. V njim sklepajte zakone, da nikdar več naprej od tot. Hčer sinov, zarod nov, ne bo pajdaš sovražnikov. To kitico so nam skrili. Nočejo, da mi, potomci generacije Slovencev, ki je živela za časa Franceta Prešerna, to vemo, se tega zavedamo, kaj šele, da bi živeli v skladu s tem. Tega preprosto nočejo. Zato je ta kitica še danes skrita, zamočana in cenzurirana. In ker je danes nas državni praznik, slovenski kulturni praznik,
smo se dolžni vprašati, za kakšno kulturo dejansko gre. Ali predstavlja tipičen del slovenske kulture cenzura, ali pa gre samo za neznanje in manipulacijo, ki se pri nas vlečeta vse najmanj od časa Franceta Prešerna, torej najmanj 174 let. Pa vas vprašam, kateri narod na tem svetu ima naslov svoje himne v tujem jeziku? Zdravljica namesto zdravica. Zdravje imamo mi. Mi nimamo zdravlja. In kateri narod na svetu ima za svojo himno cenzurirano pesem? Ga poznate? Ga poznate katerega? Ne. Ne, no. In kateri, kateremu narodu ter državi je očitno tako malo mar za svoje državne nacionalne simbole kot prav našemu? To sicer ne velja za nas, ki smo zdaj tukaj zbrani, ampak nasplošno govorim o državljanih naše države, o pripadnikih slovenskega naroda. Vsi smo že ozaveščeni in vemo, kar je res in kaj se je zgodilo Francetu Prešernu, smo dolžni narediti vse, kar je v naši moči, da največjemu slovenskemu pesniku vrnemo čast, dostojanstvo in zasluženo priznanje. To pa lahko naredimo samo tako, da priznamo njegovo avtorsko delo. Njegovo avtorsko delo je zdravica, še enkrat ponavljam, in necenzurirana zdravljica, ki je ne smemo, preprosto ne smemo imeti za svojo državno himno. S tem namreč, ko jo imamo, priznavamo in hkrati uzakonjamo cenzuro, kršite avtorskih pravic, manipulacijo in nevednost. To pa je povsem nesprejemljivo. Naj vam povem kitico, ki se začne Živene vsi narodi, ki jo je napisal France Prešern, preden so mu njegovo pesem cenzurirali. Glasi pa se tako. Živene vsi narodi, ki dan dočakat hrepene, dekoder sonce hodi, pod njim nebo sužne glave. Kupca ta njim velja, naj Bog jim dobro srečo da. Mi pa veste, da imamo drugačno kitico za državno himno. Cenzurirano kitico iz cenzurirane pesmi z spremenjenim naslovom. To imamo mi za državno himno. To je, oprostite, nedostojno našega pesnika, nedostojno tega, da imamo praznik, dan kulture in se tako obnašamo do avtorja pesmi, naše, zdravice. In kje smo spet smo pri naključju. Kajti res gre prav za to, kar nedvomno izhaja iz te prelepe, čudovite, stare slovenske besede, ki pa žal prevečkrat uporabljamo v napačnem smislu. Na ključ je, dejansko pomeni, izvoli, na, izvoli, ključ je to. To pomeni. Ključ do tega, da se naposled vsi skupaj, zjedinjeni, osvobodimo cenzure, manipulacije in protiljudske ter protinarodne politike. Končati moramo s to predolgo obstoječo cenzuro, ki pri nas, kot sem že povedal, traja vse od Prešerna, pravzaprav še odprej, ampak Prešern je tipični primer tega, takšne in to vrste cenzure. In traja vse do danes, ko smo bili z njo javno soočeni preteklo leto, ravno v primeru predsedniške predvolilne kampanje, in bomo očitno tudi čez nekaj mesecev soočeni na državnozborskih volitvah. Ker mi smo danes imeli sejo Sveta Zjedinjene Slovenije, Gibanja Zjedinjena Slovenija, na katero smo povabili nekaj sto novinarjev, urednikov, predstavnikov medijev in tako dalje. Na vabilo se je odzval en sam novinar, na srečo s televizijsko kamero, Vladimir Vodušek, ki je bil edini en in samo on je bil tisti, ki se je odzval na naše vabilo. In v te prilike mu izražam posebno spoštovanje, kajti z svojo izjemo je dokazal, da je pravilo cenzura, ne pa svobodno poročanje, čemu bi morali biti mediji v prvi vrsti in predvsem namenjeni obveščanju ljudi, obveščanju ljudstva, ne pa zavajanju,
kar trenutno počnejo. Hvala.